Pogačarevem trgu so se širile vonjave kulinaričnih dobrot od daleč in blizu. Gormanski navdušenci s polnimi, a še kako zgovornimi usti niso mogli skriti zadovoljstva. Jaz sem prav čumazana. Ampak se vidno uživaš. Ja. Delikato. Super, izredno dobra. Dobro hrano pripravljajo šefi iz 14 restauracij, do oktobra pa bo kuhalnico pred stolnico vrtelo več kot 100 najboljših tujih in slovenskih kuharskih mojstrov. So here for example we have Slovenian food from Istria region. Here we have falafel from Middle East. We have Russian food. We have on our right side Mexican food, Argentinian food. Po dostopnih cenah so Slovenci lahko preizkušali tudi hrano z več tisoč kilometrov oddaljene črne celine. To je fižol s kokosom, to je pa nekaj njihov zvitek, maroški zvitek sambuka. Tole bomo še malo dosolili. Spok je dobro, da ne vemo še kaj se bomo odločili. Bolj odločni so bili tujci, ki so na enem mestu lahko preizkušali vse od kranske klobase do istrskih dobrot. Y aprovechamos para conocer esto que es maravilloso. Super. Schöne Stadt. Želja po tradicionalni slovenski hrani je na Ljubljanske ulice privabila tudi rokometaša Uroša Zormana. Vse je v redu na Poljskem, ampak mislim, če z domače hrane ga ni, ne. Uspehi naših športnikov v Rusiji pa so Slovence navdušili tudi za rusko kulinariko. Zdaj, ki so bile te olimpijske igre v Sočiju, Slovenci se več hočejo rusko hrano, pa jim svetujem, da probijo tele piroške. Pestra ponudba hrane bo vse do jeseni na voljo vsak petek od 8 zjutraj do 8 zvečer.